V Velenju so namen predali razširjeno poslovno cono Stara vas. Na Ponikvi izpeljali 14. vseslovensko srečanje kmetov. Članice Lions kluba Celje Mozaik v središču Celja izpeljale 3. festival dežnikov. Organizatori 15. evropskega prvenstva v namiznem tenisu dobili visoke ocene udeležencev. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. V mestni občini Velenje so dopoldne namenu predali razširjeno poslovno cono Stara vas, ki meri dobrih 23 tisoč kvadratnih metrov. V okviru razširjene cone je slabih 10 tisoč kvadratnih metrov urejenih zemljišč, ki so primerna za umestitev novih objektov za mala in srednja podjetja. Vrednost naložbe znaša dobra 2 milijona in 100 tisoč evrov. Poslovna cona Stara vas se nahaja v neposrednji bližini predvidene trase hitre ceste Šentrupert-Velenje-Slovengradec. Poleg same lege želi mestna občina Velenje investitorje privabiti tudi z nizkim komunalnim prispevkom in ugodno ceno. Mi smo v preteklih letih odkupili zemljišče, ki ga sedaj namenjamo industrijski coni, tako imenovanemu tehnološkemu parku, kar sicer ni najboljši izraz. Zemljišče smo kupovali po 33 evrov za kvadratni meter. Kot vidite, ga prodajamo za 20 evrov na kvadratni meter. To seveda lahko hkrati pomeni, da smo na strani onih, ki pravijo važno, da mi to prodajamo, pa ni važno, koliko stane. Ne? Ampak ni čisto tako. Ravno zaradi tega, ker si želimo nova delovna mesta, in ker smo se odločili, tako kot pri vseh projektih v Velenju, ki jih vodimo, da te projekte oplemenitimo z denarjem, ki je nepovratne narave in prihaja iz državnega oziroma evropskih proračunov. In tudi tu smo bili uspešni in pridobili smo skoraj da milijon sredstev, to je skoraj polovico tega, kar smo namenili za pripravo infrastrukture. Izvajalec del je bilo podjetje Rudis, ki je z deli, kljub temu, da se je soočilo s slabo nosilnostjo tal, zaključilo v predvidenem roku. Vmes med izvedbo smo naleteli na slabo nosilnost tal, kar je povzročil zamenjavo zemljine v večji količini, kot je bilo predvideno, potem dvig nivelete ceste, ampak kljub vsem tem zapletom, katere so se reševale, smo pogodbo končali v roku, to je 25. avgust, je bil tisti pogodbeni rok. Mestna občina Velenje ima v poslovni coni Stara vas trenutno v lasti več kot 11 hektarov zemljišč, od tega je več kot 6 hektarov komunalno opremljenih. Del zemljišč že ima nova lastnika, ki jo je mestna občina Velenje izbrala s pomočjo javnega razpisa. Za same investitorje oziroma tiste, katere so kupovali ta zemljišča, je bil pogoj, da v letu 2018 zgradijo objekt, da zagotovijo določena delovna mesta, v določenem dobju in sicer od 31.12.2015 pa do 31.12.2019. To je tisto časovno območje, katerem more zagotoviti dodatnih delovnih mest. Cena kot taka je bila 20 evrov kvadratnih metrov, 20 evrov po kvadratnemu metru, od česar skoraj 20 evrov doda zraven mestna občina Velenja po pravilih de minimis Evropske unije k sofinanciranju teh gospodarskih družb. In ravno zaradi vseh teh pogojev, kateri mora tudi zagotoviti te gospodarske družbe, je bila cena po kvadratnem metru tako ugodna. Podjetji TVK in Eurograf, ki sta že odkupili zemljišči v coni Stara vas, bosta s selitvijo svoje dejavnosti na novo lokacijo skupno zagotovili najmanj 28 novih delovnih mest. Odločili smo se za to, ker na trenutnem prostoru, kjer se nahajamo, se pravi, nahajamo se v centru Velenja, ni možnosti za širjanje oziroma v obsegu, kakršnem bi mi želeli, oziroma so potrebe za širjenje naše proizvodne, za odpiranje novih delovnih mest in
za rast našega podjetja, ko smo si ga zamislili, ni bilo možno. Zato smo se, ko je bil ta razpis, odločili za nakup zemlje oziroma za investicijo, ki se bo potem nadaljevala. Zaposlili bomo cirka, se pravi, 21 ljudi, to je naša obveza, ki jo bomo izpolnili. V poslovni coni Stara vas je potencialnim vlagateljem na voljo še 14.000 kvadratnih metrov površin. Seveda pa bodo za nakup morali odšteti nekoliko več kot Eurograf in TVK, ki sta zemljišče odkupila po ceni 20 evrov za kvadratni meter. Na Ponikvi in v Nišah, kjer je bil rojen Anton Martin Slomšek, so včeraj pripravili 14. vseslovenski shod kmetov, ki ga organizira Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije. Geslo letošnjega srečanja je bila Slomškova misel: če hočeš druge vneti, moraš sam goreti. Po srečanju v cerkvi na Ponikvi, kjer sta zbrane nagovorila celjski škof dr. Stanislav Lipovšek in evangeličanski škof Geza Filo, so se udeleženci zbrali pri rojstni hiši velikega narodnega buditelja Antona Martina Slomška. Kljub najboljšim namenom ob uvodnem poslušanju zdravljice na častnem mestu ni bilo slovenske zastave, temveč le prapor čebelarjev iz Poljčan. Pred nekaj več kot tisoč glavo množico je najprej stopila vinska kraljica, ki je obenem prorektorica za študentska vprašanja Univerze v Mariboru in je med drugim poudarila, da bi se tudi študentje morali bolj zavedati Slomškove vloge. Glede vina pa je Dolenka sporočila. Vinogradništvo in vinarstvo vemo, da prinaša za gospodarstvo velik prirastek in očitno se je tudi blaženi Anton Martin Slomšek že takrat zavedal, da ne samo gospodarstvu, ampak tudi kulturni krajini v Sloveniji. In to, kar imamo v Sloveniji, to je posebnost. Bodimo ponosni na to, ohranjajmo našo kulturno dediščino, ostanimo med sabo prijatelji, naj nas povezuje vinska kapljica, seveda v pravih merah. Osrednji govorec je bil tokrat Dejan Horvat, duhovnik in kmet v župnijah Markovci in Gornji Petrovci na Goričkem, svojo službo pa opravlja tudi v Porabju. Ker ima skupaj le 400 faranov, se je pred leti odločil, da bo tudi kmetoval. Mogoče res nenavadno se sliši za sodobni svet, oziroma načini življenja, da duhovnik tudi kmetuje, da skoraj dobrih 100 hektarjev travnikov nekje ne sam, ampak skupaj z dobrimi svojimi farani obledujemo in na pašniku, prosti reji, pa to imate vse zunaj, brez hleva, seveda. Na koncu govora se je poigral z mislijo, da bi zbrali podpise za peticijo za prepoved resničnostnega šova Kmetija, ki je ponižujoč za kmečki stan. Prav tako bi po vzoru sosedne Madžarske tudi sam uvedel v šole Oče naš. Na koncu je predsedniku Kmetijsko-gozdarske zbornice podaril lesenega angela varuha. Cvetko Zupančič je opozoril, da k nam prihaja cenena hrana iz tujine in da bi bilo spoštovanjem tradicije slovenskemu kmetu lažje. Glede vloge predsednika države je izrazil pričakovanje, da bi moral kot avtoriteta stopiti pred poslance in ministre ter poudariti nepogrešljivo vlogo kmeta. Prav tako bi moral pri obdavčanju gozdov in kmetijskih zemljišč jasno povedati, da ta niso kapital, ampak osnovna sredstva, ki so potrebna za kmetovanje. Srečanja sta se udeležili tudi predsedniški kandidatki Romana Tomc in Ljudmila Novak, ki je odgovorila na izziv predsednika zbornice. Predsednik je tisti, ki mora poganjati pogovore o viziji, o prihodnosti Slovenije. Kmetijstvo je izredno pomembno, strateškega pomena za vsako državo. Vsak kmet, kmetica morata ogromno znati, različna področja poznati. Tudi sama sem odraščala na kmetiji in še vedno živim na kmetiji, zato mi je to delo zelo blizu in vem, koliko področji mora kmet poznati in neprecenljivo je, da lahko imamo svojo domačo hrano. Aktualni predsednik bi se s temi besedami gotovo strinjal, svoje razumevanje funkcije pa je bržčas večkrat nazorno prikazal. Dodajmo, da je srečanju znova prisostoval Ivan Oman, starosta politike iz obdobja prehoda v večstrankarski sistem. Članice Lions kluba Celje Mozaik so v središču mesta v soboto pripravile dobrodelni dogodek, tretji festival dežnikov.
Letos so akcijo zbiranja sredstev zasnovali nekoliko drugače. Poleg slikarjev so namreč k ustvarjanju nadežnike povabile tudi učence osnovnih šol in vrtcev. Zbrani denar bodo namenile za nakup hladilnega sistema v novem vozilu za prevoz donirane hrane. Pisani dežniki so takole že nekaj dni v središču Celja nagovarjali obiskovalce in jih vabili k dobrodelnosti. Na sobotnem dogodku so te poslikane dežnike ob nastopih mladih iz Celja in okolice ponudili naključnim mimoidočim. Slednji so lahko ob dobrodelnem prispevku izbrali sebi najljubšega. Ženske iz Lions kluba Celje Mozaik pa so letos dogodku dodale novo dimenzijo. K sodelovanju so povabile osnovne šole in vrtce. Njihova naloga iz dežnikov in stojal ustvariti hiške za živali. Seveda pa je bila domišljiji odprta prosta pot in nastali so res zanimivi izdelki, ki so tudi med obiskovalci sprožili kar nekaj navdušenja. Tokrat smo privabili k našem sodelovanju tudi otroke iz osnovnih šol in vrtcev Celja in okoliških krajev, Dobrna, Štore, Vojnik, Žalec. Zelo smo veseli, da so se vsi odzvali, vsi otroci, vsi vrtci iz Celja, vse šole iz Celja. Ena tema je bila gobice, sicer so se pa otroci dali svoji domišljiji, svojimi mentori so naredili tudi drugačne inštalacije, bi tako rekla. Presenečene smo zelo zadovoljne, ker tako lepih izdelkov niti približno nismo pričakovali. Pričakovali smo, sam je vseeno čez naša pričakovanja šlo. Teh 28 skulptur iz dežnikov so članice kluba ponudile podjetjem. Ta so se z veseljem odzvala. Zelo dobro so se odzvali, tako da smo jih uspeli vse pod narekovaj prodati. Tudi več bi jih bilo, če bi imeli lahko ustvarjalcev. In to je bil cilj tega dogodka, da se združimo vsi Lions Leo klubi, da združimo otroke, učitelje, mentorje in podjetja iz Celja, da nekaj dobrega naredimo za naše someščane. Skulpture so zdaj predstavili v celjski City Center, kjer si boste razstavo lahko ogledali še do 22. oktobra, potem pa jih bodo predale njihovim novim lastnikom. Namen tretjega festivala dežnikov je bil nakup hladilnega sistema, ki ga bodo vgradili v novo vozilo za prevoz donirane hrane. Slednjega so članice kluba v pomoči drugih dobrodelnih klubov in društev minuli teden predale v uporabo Zavodu Socio. Ta avtomobil smo predali razdelilnici v Celju oziroma javnem Zavodu Socio za upravljanje. Zdaj pa moramo še ga dograditi z hladilno napravo, tako da bo prevoz živil varen tudi v poletnem času, da ne bomo imeli probleme. Obstoječi avtomobil je bil premajhen, zdaj rabijo dva, ker se priključili so se v letošnjem letu Lidl in Hofer s svojimi trgovinami, tako da živili veliko, veliko več. Imeli smo do sedaj enih 90 uporabnikov, zdaj jih je zdaj 140, kar pomeni približno 450 družinskih članov, ki prejemajo živila v razdelilnici. Akcija je popolnoma uspela, saj so zbrali več sredstev, kot jih potrebujejo. Vgradnja hladilnega sistema bo stala okoli 3500 evrov, preostanek denarja pa bodo članice Lions kluba Celje Mozaik prav tako namenile celjski razdelilnici hrane. V Laškem se je prejšnji konec tedna zaključilo 15. evropsko prvenstvo na miznem tenisu za športnike invalide. Tekmovanja, ki je v dvorani Tri lilije trajalo 9 dni, se je udeležilo 295 tekmovalcev iz 31 držav. V slovenski izbrani vrsti so si pred prvenstvom želeli doseči medaljo, kar pa naši sedemčlanski ekipi na koncu žal ni uspelo. Laško že tradicionalno gosti to vrstna tekmovanja na najvišji ravni, s čimer iz leta v leto dokazujejo, da izpolnjujejo potrebne kriterije. Najbolj zadovoljni smo, da so bili zadovoljni vsi udeleženci oziroma akterji 15. evropskega prvenstva na miznem tenisu za invalide. Mislim, da Laško je v teh dneh živelo, bilo je res polno z nabito za športno energijo, tako da bi rekel, občutki so fenomenalni. Po vsem tem, kar so tekmovalci povedali, videli in mislim, da je to nekaj najlepšega, če na koncu po teh res napolnih 14 dneh zaključiš to prvenstvo z pohvalem oziroma z odliko oziroma vse, kar si si zadal, si uresničil. Organizacijsko sta moči združila Zveza za šport invalidov Slovenije in Nacionalna namiznoteniška zveza. Zveza za šport invalidov Slovenije ima bogate izkušnje z organizacijo raznih dogodkov, ampak prvenstvo je le nekaj drugega. Mislim, da je bil na začetku strah tudi malce upravičen, kajti tu je ta pozitivna trema, tako da tudi mi smo videli, da
se te stvari dajo narediti, bolj ko se tekmovanje bliže na koncu, bolj so stvari potekale, bi rekel, gladko. Bilo je nekaj malih zapletov, ampak to je normalno, rešili smo jih na način, da športniki tega sploh niso opazili in moram reči, da je res bilo lepo, dobro delati in mislim, da ob takšnem timu, ki ga ima za sebe, potem to res ni velik problem. Tekmovališče je sestavljalo 12 miz, a to še zdaleč ni bilo vse, kar je bilo treba postoriti. Mislim, da tudi kuliso, ki smo jo zastavili v dvorani, postavili, je bila zelo lepa, zanimiva. Tudi tribune, ne na zadnje, so bile polne, tako da so res uživali v teh partijah, če govorimo, da je bilo v teh dneh 1200 partij, igralo se na 12 mizah, porabilo se 700 žogic, medalje so šle v 26 držav, tako da res je bilo nabito polno in moram reči, da zdelo se je dolgo, kajti začele se ob 9. zjutraj, končalo tudi ob 11. ampak mislim, da je to zelo hitro menjevalo, kajti vsi so bili dobro razpoloženi, zadeve so res šle same od sebe in ni bilo na koncu, ko potegne črto, težko. Naslednje leto bo vse skupaj šlo še na višji nivo. Če smo se tukaj še mogoče malce v nekem organizacijskem smislu lovili, mislim, da v naslednji dneh bomo naredili analizo, dobre stvari probali še izboljšati, slabe stvari popraviti in jaz sem trdno pripričan, da to se bo dalo, kajti zalogaj je velik, sedaj je bilo prisotnih 31 držav, na svetovnem lahko govorimo o okoli 100 državah, tukaj je bilo vsega skupaj z kompletnim spremstvom preko 600 obiskovalcev oziroma tekmovalcev, na svetovnem prvenstvu bo tukaj verjetno še številka nekoliko višja, ampak mislim, da to so sladke skrbi, začeli bomo že v teh dneh za to pripravo in jaz mislim, da bomo res pripravljeni, da bojo zopet tekmovalci tisti, ki so pri nas v tej organizacijskem smislu vedno v sporedju tudi na svetovnem prvenstvu in en velik cilj mora biti sedaj tudi, da slovenska reprezentanca tudi mogoče naredi en vidni uspeh in mogoče dobi tisto kolajno, ki so si tudi na tem evropskem prvenstvu tako želeli. Po noči bo pretežno oblačno, ponekod v južni Sloveniji bo občasno deževalo. Najniže jutranje temperature bodo od 3 do 9, ob morju do 13 stopinj Celzija. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno, v jugozahodni Sloveniji lahko še nastane kakšna ploha. Najvišje dnevne temperature bodo od 15 do 20 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo v zahodni Sloveniji pretežno oblačno, ponekod na Notranjskem in v Posočju bo občasno rahlo deževalo. Drugod bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Pihal bo jugozahodnik. Spremljali ste dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala lepa za vašo pozornost. Do prihodnjič pa lepo zdrav in srečno.